Berilo iz knjige Pot k Kristusu, 13. poglavje. Veselje v Gospodu. Božji otroci so poklicani za Kristusove predstavnike, da bi svetu pokazali Gospodovo dobroto in milost. Kakor nam je Jezus razodel resnični očetov značaj, tako moramo tudi mi razodeti Kristusa svetu, ki ne pozna njegove nežne in usmiljene ljubezni. Kakor si mene poslal na svet, je dejal Jezus, sem poslal tudi jaz nje na svet. Jaz v njih in ti v meni, da spozna svet, da si me ti poslal. Apostol Pavel pravi Jezusovim učencem: očitno ste Kristusovo pismo, ki ga poznajo in berejo vsi ljudje. Vsak Jezusov otrok je pismo, ki ga pošilja temu svetu. Če ste Kristusov sledilec, ste njegovo pismo, ki ga pošilja družini, ulici in kraju, v katerem živite. Jezus, ki prebiva v vas, želi po vas govoriti srcu tistih, ki ga še ne poznajo. Mogoče ne berejo svetega pisma ali pa ne slišijo glasu, ki jim govori z njegovih strani. Ne vidijo Božje ljubezni v njegovih delih. Toda če ste pravi Jezusov predstavnik, bodo morda po vas spoznali nekaj Božje dobrote, ga vzljubili in mu služili. Kristjani so določeni za nosilce luči na poti v nebesa. Svetu morajo odsevati luč, ki sveti nanje s Kristusa. Njihovo življenje in značaj bi morala biti takšna, da se bodo drugi po njiju ustvarili pravilno predstavo o Kristusu in njegovi službi. Če predstavljamo Kristusa, bomo njegovo službo prikazali tako privlačno, kakršna dejansko je. Kristjani, ki so žalostni in čemerni ter se pritožujejo in godrnjajo, drugim napačno prikazujejo Boga in krščansko življenje. Dajejo vtis, da Bogu ni všeč, če so njegovi otroci srečni, in tako lažno pričajo o nebeškem očetu. Satan se veseli, kadar Božje otroke zapelje v neviro in obup. Vesel je, ko vidi, da nimamo zaupanja v Boga in dvomimo o njegovi pripravljenosti in moči, da nas reši. Uživa, če mislimo, da nam Gospod s svojo previdnostjo povzroča škodo. Satanovo delo je prikazati Gospoda neusmiljenega in brez sočutja. Prevrača resnico o njem. Naše misli napolnjuje z lažnimi predstavami o Bogu, mi pa namesto, da bi razmišljali v resnici o našem nebeškem očetu, prepogosto razmišljamo o Satanovih napačnih predstavah in sramotimo Boga s svojim nezaupanjem in godrnjanjem zoper njega. Satan vedno poskuša krščansko življenje narediti žalostno. Želi ga prikazati kot mučno in težavno. Če pa kristjan s svojim življenjem kaže takšno podobo vere, potem svojo neviro podpira Satanovo laž. Mnogi se med hojo po življenjski poti nenehno ukvarjajo s svojimi napakami, spodrsljaji in razočarani, zato so žalostni in malodušni. Ko sem bila v Evropi, mi je pisala neka vernica, ki je bila globoko potrta, ker je tako ravnala in me je prosila za nekaj spodbudnih besed. Naslednjo noč, potem ko sem prebrala pismo, se mi je sanjalo, da se sprehajam po vrtu, nekdo, ki je bil videti kakor lastnik vrta, pa me je vodil po stezah. Nabirala sem cvetje in uživala v njegovem prijetnem vonju. Tedaj me je vernica, ki je hodila ob meni, opozorila na neko grdo trnje, ki jo je oviralo pri hoji. Zaradi tega je godrnjala in se žalostila. Ni hodila za vodnikom, temveč je zavila s poti in hodila po divji roži in trnju. Ali ni škoda, je tarnala, da ta čudoviti vrt kvari trnje. Vodnik pa ji je odgovoril: pusti pri miru trnje, ker te bo samo ranilo. Nabiraj vrtnice, lilije in nageljne.
Mar niste v svoji izkušnji imeli tudi vedrih dogodkov? Ali niste doživeli dragocenih trenutkov, ko je vaše srce drhtelo od veselja, ker ste se odzvali Božjemu duhu? Mar ne boste našli prijetnih strani, ko se ozrete v pretekla poglavja svojega življenja? Ali ne rastejo v vaši poti na vsakem koraku Božje obljube, kakor dišeče cvetje? Mar ne boste dovolili, da njihova lepota in prijeten vonj napolnita vaše srce z veseljem? Divja roža in trnja vas bosta samo zbodla in ranila. Če zbirate samo to in to podajate drugim, ali potem ne zaničujete Božje dobrote in tudi druge odvračate od steze življenja? Ni modro zbirati neprijetne spomine, krivice in razočaranja iz preteklega življenja, govoriti o njih in stokati zaradi njih, dokler popolnoma ne izgubimo poguma. Duša, ki je izgubila pogum, je napolnjena s temo, iz svojega srca je izgnala Božjo luč in zasenčuje pot drugim. Zahvalimo se Bogu za slavne prizore, ki nam jih je prikazal. Zberimo vsa blagoslovljena jamstva njegove ljubezni, da bi jih venomer gledali pred seboj. Bog želi, da bi razmišljali o naslednjih prizorih. Kako je Božji sin zapustil prestol svojega očeta in svoje božanstvo oblekel v človeško naravo, da bi človeka rešil Satanove moči? O njegovi zmagi za nas, s katero nam je odprl nebesa ter človeškemu pogledu razadel prostor, kjer božanstvo odkriva svojo slavo. O padlem rodu, ki je dvignjen iz prepada pogube, v katerega ga je pahnil greh, in o ponovni vzpostavitvi zveze z večnim Bogom. O človeštvu, ki je zdržalo božanski preizkus po veri v našega odrešenika, ki je oblečeno v Kristusovo pravičnost in dvignjeno k njegovemu prestolu. Ko se zdi, da dvomimo o Božji ljubezni in ne zaupamo njegovim obljubam, sramotimo Boga in žalimo njegovega svetega duha. Kako bi se počutila mati, če bi se njeni otroci neprestano pritoževali čez njo, da jim ne želi dobrega, čeprav si je vse svoje življenje prizadevala za njihovo blaginjo in jim priskrbela udobje? Denimo, da dvomijo o ljubezni svoje matere. S tem bi strli njeno srce. Kako bi se počutil katerikoli roditelj, če bi se njegovi otroci tako vedli do njega? Kaj pa potem misli o nas naš nebeški oče, ko dvomimo o njegovi ljubezni, zaradi katere je dal edinorojenega sina, da bi mi imeli življenje? Apostol piše: On ni prizanesel lastnemu sinu, temveč ga je dal za nas vse. Kako nam torej ne bo z njim tudi vsega podaril? In vendar, koliko ljudi govori, če ne z besedami pa z dejanji: Gospod tega ni namenil meni. Morda ljubi druge, ne pa tudi mene. Vse to škoduje vaši duši, saj z vsako besedo dvoma, ki jo izgovorite, prikličete Satanove skušnjave. Krepi vaše nagnjenje k dvomu in žalosti angele, ki vam služijo. Ko vas Satan skuša, ne izgovorite nobene besede dvoma ali obupa. Če odprete vrata njegovemu napeljevanju, se bo vaše srce napolnilo z nezaupanjem in uporniškim dvomom. Če pa še izrazite svoje občutke, bo vsak izražen dvom ne le povratno deloval na vas, marveč bo seme, ki bo vzklilo in obrodilo sad v življenju drugih in ne bo mogoče izničiti vpliva vaših besed. Vi se boste morda pozneje rešili Satanove skušnjave in pasti, toda drugi, ki jih je vaš vpliv omajal, se morda nikoli ne bodo mogli osvoboditi nevere, v katero ste jih napeljali. Kako pomembno je torej, da govorimo samo to, kar bo dalo duhovno moč in življenje. Angeli poslušajo, kaj pripovedujete svetu o svojem nebeškem gospodarju.
Pogovarjajte se o njem, ki živi, da se poteguje za vas pred očetom. Ko se rokujete s prijateljem, naj bo na vaših ustnicah in v vašem srcu hvala Bogu. To bo tudi njegove misli usmerilo k Jezusu. Vsi doživljamo preizkušnje, bridkosti, ki jih je težko trpeti, in skušnjave, katerim se je težko upreti. O svojih težavah ne govorite smrtnim ljudem, marveč jih v molitvi izročite Bogu. Postavite si pravilo, da nikdar ne boste izgovorili niti ene besede dvoma ali malodušnosti. Z besedami upanja in svetega veselja lahko veliko prispevate k temu, da razveselite življenje drugih in podprete njihova prizadevanja. Marsikateri pogumen človek je hudo obremenjen s skušnjavami in je v nevarnosti, da bo omagal v boju s samim seboj in silami zla. Ne jemljite mu poguma v njegovem hudem boju. Spodbujajte ga z besedami poguma in upanja, ki ga bodo podprle na njegovi poti. Tako bo lahko iz vas svetila Kristusova luč. Kajti nobeden med nami ne živi zase. Naš vpliv, ki se ga niti ne zavedamo, bo lahko spodbudil in ukrepil druge, ali pa jim bo vzel pogum in jih ločil od Kristusa in resnice. Mnogi imajo napačno mnenje o Kristusovem življenju in značaju. Mislijo, da ni kazal prisrčnosti in vedrine, da je bil resen, strog in otožen. Po mnogih primerih je celotna verska izkušnja obarvana s temi temačnimi mnenji. Večkrat je omenjeno, da je Jezus jokal, ne vemo pa, ali se je kdaj tudi smejal. Naš zveličar je bil res mož bolečin. Poznal je žalost, saj je bilo njegovo srce dovzetno za vse človeško gorje. A čeprav je bilo njegovo življenje samo v odpovedi zasenčeno z bolečino in skrbjo, njegov duh ni klonil. Njegov obraz ni kazal izraza žalosti ali nejevolje, temveč vedno spokojno vedrino. Njegovo srce je bilo izvir življenja in kamorkoli se je podal, je prinesel počitek in mir, veselje in srečo. Naš zveličar je bil globoko resen in izredno slovesen, vendar nikdar otožen in čemeren. Življenje ljudi, ki ga posnemajo, bo izpolnjeno z resnimi načrti, globoko se bodo zavedali osebne odgovornosti. Lahkomiselnost bo odpravljena. Ne bo več razbrzdanega veselja in grobih šal, ker Jezusova vera daje mir, ki je kakor reka. Ne ugaša luči veselja, ne zatira vedrosti in ne zasenčuje sončnega, nasmejanega obraza. Kristus ni prišel, da bi mu služili, marveč da bi služil. In če v srcu vlada njegova ljubezen, se bomo ravnali po njegovem zgledu. Vse dokler bomo mislili vedno samo na neprijazno in krivično ravnanje drugih ljudi, jih ne bomo mogli ljubiti tako, kakor Kristus ljubi nas. Če pa se naše misli ukvarjajo s čudovito Kristusovo ljubeznijo in usmiljenjem do nas, se bo isti duh izlil tudi na druge. Ljubiti in spoštovati se moramo med seboj, ne glede na napake in pomanjkljivosti, ki jih ne moremo spregledati. Gojimo ponižnost in ne zaupajmo vase, ter potrpežljivo prenašajmo pomanjkljivosti drugih. To bo izkoreninilo vsako ozko srčno sebičnost in nas naredilo velikodušne in radodarne. Psalmist pravi: upaj v Gospoda in delaj dobro, prebivaj v deželi in goji zvestobo. Upaj v Gospoda. Vsak dan ima svoja bremena, skrbi in težave. Kako pripravljeni smo govoriti o težavah in skušnjavah, ko se srečamo? Koliko nepotrebnih skrbi nas nadleguje, koliko strahu si privoščimo,
Tako pogosto govorimo o bremenu svojih skrbi, da utegne kdo pomisliti, da nimamo usmiljenega in ljubečega zveličarja, ki je vedno pripravljen uslišati naše molitve in nam priskočiti na pomoč v vsakem trenutku stiske. So ljudje, ki vedno živijo v strahu in prevzemajo nepotrebne skrbi. Vsak dan so obdani z znamenji Božje ljubezni in uživajo darove njegove previdnosti, pa vendar spregledajo podarjene blagoslove. Vedno mislijo na neprijetnosti in se bojijo, da jih bodo doletele. Ko pa zares pride kakšna težava, pa čeprav majhna, tako zaslepi njihove oči, da ne vidijo številnih stvari, za katere bi morali biti hvaležni. Namesto da bi jih stiske pritegnile k Bogu, edinemu viru njihove pomoči, jih ločijo od njega, ker v njih povzročajo vznemirjanje in nejevoljo. Ali je torej dobro, da smo tako nevirni? Zakaj bi bili nehvaležni in brez zaupanja? Jezus je naš prijatelj. Vsa nebesa se zanimajo za našo blaginjo. Ne smemo dovoliti, da bi zaradi vsakdanjih stisk in težav postali vznemirjeni in namrgodeni. Če to dovolimo, se bo vedno našlo kaj, kar nas bo mučilo in težilo. Ne ukvarjajmo se s skrbmi, ki nas samo vznemirjajo in izčrpavajo. Ne pomagajo pa nam opraviti s težavami. Morda imate težave pri delu. Morda se vam prihodnost zdi vse temnejša in vam preti izguba. Vendar ne obupajte. Zvrnite svoje skrbi na Boga. Ostanite mirni in vedri. Molite za modrost, da bi preudarno vodili svoje posle in tako preprečili izgube in nesrečo. Naredite vse, kar morete, da bi dosegli uspehe. Jezus nam je obljubil svojo pomoč, toda ne brez našega napora. Ko naredite vse, kar lahko, opirajoč se na svojega nebeškega pomočnika, z veseljem sprejmite izid. Ni Božja volja, da bi njegove otroke obremenjevale skrbi. Vendar nas naš Gospod ne zavaja. Ne pravi nam, ne bojte se, na vaši življenjski poti ni nevarnosti. Ve, da nas čakajo skušnjave in nevarnosti in je odkrit z nami. Nima namena, da bi nas vzel sveta, ki je poln greha in zla, marveč nas usmerja k zanesljivemu zavetju. Za učence je molil, ne prosim, da jih vzameš sveta, ampak da jih obvaruješ hudega. Njim pa je dejal, na svetu imate stisko, toda bodite pogumni, jaz sem svet premagal. V svoji pridigi na gori Blagrov je Kristus učil svoje učence dragocenih naukov o nujnosti zaupanja v Boga. Ti nauki so namenjeni za spodbudo Božjim otrokom vseh časov in so tudi v našem času polni pouka in tolažbe. Zveličar je opozoril svoje sledilce na ptice v zraku, ki žvrgolijo hvalnice, neobremenjene skrbmi, kaj te ne sejejo in ne žanjajo. In vendar vzvišeni oče zagotovi njihove potrebe. Zveličar sprašuje, ali niste vi več vredni kakor one? Vzvišeni skrbnik ljudi in živali odpira svojo roko in vzdržuje vse svoje stvarstvo. Ne pozabi niti na ptice pod nebom. Ne daje jim hrane v kljun, toda priskrbi vse njihove potrebe. Same si morajo zbirati zrnje, ki jim ga raztrese. Same si morajo priskrbeti snov za svoje majhno gnezdo. Hraniti morajo svoje mladiče. Vendar s pesmijo opravljajo svoje delo, ker jih živi vaš nebeški oče. Ali niste vi več vredni kakor one? Mar vi kot razumni in duhovni častilci nimate večje vrednosti od ptic v zraku? Mar ne bo stvarnik našega bitja
vzdrževalec našega življenja, On, ki nas je ustvaril po božanski podobi, skrbel tudi za naše potrebe, če le zaupamo vanj. Jezus je opozoril učence na cvetlice, ki rastejo in cvetijo na polju, ter so tako razkošne v preprosti lepoti, ki jim jo je podaril nebeški oče kot izraz svoje ljubezni do človeka. Dejal je, poglejte lilije na polju, kako rastejo. Lepota in preprostost teh cvetlic daleč prekaša Salomonov blišč. Najdragocenejše oblačilo, ki ga lahko naredi spreten umetnik, se ne more primerjati z naravno ljubkostjo in bleščečo lepoto cvetlic, ki jih je ustvaril Bog. Jezus sprašuje, če pa travo na polju, ki danes stoji in je jutri vržejo v peč, Bog tako oblači, mar ne bo mnogo bolj vas maloverni. Če Bog, božanski umetnik, daje nežne in različne barve navadnemu cvetju, ki uvene v enem dnevu, mar ne bo veliko bolj skrbel za tiste, ki jih je ustvaril po svoji podobi. S tem naukom Jezus graja zaskrbljenost, negotovost in dvom nevernega srca. Gospod želi, da bi bili vsi njegovi otroci srečni, spokojni in poslušni. Jezus pravi, mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne dajem vam ga jaz, kakor ga daje svet. Ne bodi vam srce plašno in boječe. To sem vam povedal, da moja radost ostane v vas in da se vaša radost dopolni. Sreča, ki jo iščemo iz sebičnih nagibov zunaj poti dolžnosti, je nestalna, spremenljiva in minljiva. Hitro mine, v duši pa ostane občutek osamljenosti in žalosti, toda služba Bogu prinaša radost in zadovoljstvo. Kristjan ni prepuščen hoji po negotovih poteh, ni prepuščen brezkoristni žalosti in razočaranju. Čeprav ne uživamo zadovoljstev tega življenja, vendar lahko z veseljem pričakujemo življenje v večnosti. Kristjani že tukaj na zemlji lahko uživajo veselje zveze s Kristusom, lahko imajo luč njegove ljubezni in stalno tolažbo njegove navzočnosti. Vsak korak v življenju nas lahko pripelje bliže k Jezusu, lahko nam zagotovi globljo izkušnjo o njegovi ljubezni in nas za korak približa k blaženi domovini miru. Zato ne zavrzimo svojega zaupanja. Imejmo trdno zaupanje, trdnejše kakor kdaj prej. Doslej nam je pomagal Gospod in pomagal nam bo do konca. Glejmo na veličastne pomnike, ki stojijo kot priče tega, kar je naredil Gospod, da bi nas potolažil in iztrgal iz rok pokončevalca. Živo se spominjajmo vseh dokazov milosti, ki nam jih je pokazal Bog, solz, ki jih je obrisal, bolečin, ki jih je oblažil, težav, ki jih je odstranil, strahu, ki ga je pregnal, potreb, ki nam jih je zadovoljil, blagoslovov, s katerimi nas je obdaril. Tako se okrepimo za vse, kar nas še čaka na preostalem delu naše romarske poti. Ne moremo drugače, kakor pa pričakovati nove težave v bližajočem se spopadu. Vendar lahko gledamo na prihodnost, kakor na preteklost in rečemo, doslej nam je pomagal Gospod. Kaj ti On pravi? Kakor tvoji dnevi, naj traja tvoja moč. Skušnjave, ki jih moramo zdržati, ne bodo presegle moči, ki nam bo dana. Zato delajmo pogumno tam, kjer smo, in verujmo, da bomo v vseh težavah dobili tudi ustrezno pomoč. Božjim otrokom se bodo kmalo na stežaj odprla nebeška vrata in do njihovih ušes bodo prišle kakor najveličastnejša glasba besede, ki jih bo izgovoril kralj slave. Pridite, blagoslovljeni mojega očeta, podedujte kraljestvo, ki vam je pripravljeno od ustanovitve sveta. Tedaj bodo odrešenci z dobrodošlico pozdravljeni v domu,
ki jim ga pripravlja Jezus. Njihova družba tam ne bodo zemeljski malopridneži, lažnivci, malikovalci, nečedni in neverniki. Družili se bodo s tistimi, ki so premagali Satana in z božansko milostjo izoblikovali popoln značaj. Vsako nagnjenje k grehu, vsako nepopolnost, ki jih muči tukaj, je odstranila Kristusova kri, dana pa sta jim bila popolnost in sijaj njegove slave, ki daleč prekašata sončni sijaj. Iz njih bosta izžarevala moralna lepota in popolnost Kristusovega značaja, kar je mnogo vrednejša od vsega zunanjega blišča. Stojijo brez madeža pred velikim belim prestolom in so deležni angelskega dostojanstva in prednosti. Kaj bo človek dal v zameno za svojo dušo, glede na to slavno dediščino, ki je lahko njegova? Mogoče je siromak, vendar ima bogatstvo in dostojanstvo, ki mu ga svet ne more dati. Duša, ki je odrešena in očiščena greha, ter vse plemenite sposobnosti posveča službe Bogu, ima neprecenljivo vrednost. Zaradi ene odrešene duše vlada v nebesih veselje v navzočnosti Boga in svetih angelov, veselje, ki se izraža v pesmih svetega zmagoslavja.